Pozdravljeni v novi epizodi Let's Play Minecraft po slovensko. To je druga epizoda. In par stvari nam zapovedati, ne? Ampak prvo bomo bili creeperja. Par stvari nam zapovedati, ne? Torej, ta epizoda bo malo drugačna od vseh prejšnjih. In sicer v tem smislu, da bom igral tudi takrat, ko ne bom snemal, ne? In ko ste videli, sem takrat, ko zdaj pač nisem snemal, sem tu posadil drevesa. Vidite, lepa drevesnica, tako kot Tanja naravno. Cel kup saplingov recimo še tamle, ne. In evo. To je Optifine, ima zoom funkcijo noter. Potem sem tule zaravno tako za 3 levele dol plast, ker jim v hiš naredili. Ne še zaj, bo pa nekoč hiša. Imam cel kup drta. Ja. Evo, en mod. Oh, kako lepo. Oh. Tako je lepše. Nam vse sortira, ne. Mislim, da je inventory twix. Plus tega nam dal noter v, če ne se v nekaj gradimo, pa da nam tu zmanjka, da postavljamo cobblestone, pa nam zmanjka cobblestone, nam iz inventorja automatsko toti hotbar prestavi, ne, cobblestone, če ga imamo seveda. Kar je svetovno. Kam je šel zemni creeper? A, dispawna se je. Dobro. Torej, danes, ne, gremo mi tja. Ker meni se močno zdi, da je tule noter. Bote videli kaj. Ne bom povedal naprej. Imamo že nekaj kruha, gore, če ste videli, imam že... Sem si naredil... Ne, to bomo pol povedali. Sem si že naredil farmo. Tu sem že neke jame priskal, ampak niso neki globoko... Mislim, niso nekaj, ne vem kaj. Na toti strani hriba. Ne. O! A, a! A! Uf! Nič nemo mi to pojesti. Ne, ne bomo pojedli, samo pol, sve še imam helta. Ne bomo zdaj jedli, ko še imamo samo... No, gledaj, to ta jama, ne? To jama pa je naprej. To pa še nismo raziskali. Texture pack, če vas zanima, sem spremenil, pač... Vsake, če najde novi texture pack, malo igram z njim, ne, s tem novim texture packom. Tako da, če vas zanima... Žal, ne bote mogli vedeti, ker to je novi challenge, ne? Ne bom ga povedal, ne bom dal v... Oziroma, v opis bom dal šele takrat... Ko... Pač, ko bo Kiri ugotovil, ne, torej, challenge je, da ugotovite ime tega texture packa, texture packa. In to, to moram narediti, gledajte za to, to moram narediti. Wuuu! A? No? The fuck? A, evo ga. To smo mogli narediti. Evo, tam imamo še cocoa beans. Kot vidite, nam Ray minimap lepo kaže, kje je naš dom, ne? To na cocoa beans bomo pol piškotke delali, ampak ne še zdaj, ne? Ker, pa moram povedati, kaj challenge, challenge je, da... odovite ime tega texture packa, ne? Če mi sedite na Twitterju, pol ga že vete, ne? Ker pač poskušam nekot vas prepričati, da se prijavite na Twitter, pa mi sledite na Twitterju, ker pač... Se mi zdi Twitter najlažji način komuniciranja na internetu, pač ne vem, tako je moje mnenje. In zdaj pogledajmo, kaj je v tem slukni. Tra, ra, fail. Da, nič mislil sem, da bo. Ali pa ne, ni še konec, samo malo. Hitro crafting table naredimo, postavimo dol. Hitro dve lopati. In se lotim odkopavanja. In ja, seveda, kot sem predvideval. To je dungeon, wuuu. Kar pomeni, da imamo okoli in okoli ogromno mosi cobblestone. Kot vidite, ne, na tleh ga imamo. Opa, prišel je nov en komentar, ker ravno pred, ne vem, 10 minutami sem objavil prejšnjo, oziroma prvo epizodo. Ne spremem, kot po slovensko, in komentarje, ker kapel, kar mi je všeč, aha, se to. Jaz mislim, tako... Zaenkrat pač mi je fajn igrat, ne? In kad smo dobili, jaaa, 3 bakete, to mi delaj. Sploh železno nam rabili, in sedl. Dere tega, ker tista farma gore, neko ste videli, rabi vodo, ki pa je nisem imel, ker nisem mogel z baketem gor prinesti, ne? Ampak zdaj imamo 4 bakete, ki se v 1.3.1, oziroma zdaj smo že v 1.2, stekajo, kar meni, da imamo, da vzeme manj placa in to je svetovno.
kaj bomo naredili s tem zombi spawnerjem. Z tem zombi spawnerjem bomo naredili... Wow! Hello, zombi! Ja, mogoče je bilo pa le dobro osvetliti to, ja. No, pustimo zdaj to. To je pač jama naprej, ja. Verjetno zelo nevarna, ker... ker je pesek gor nad njo, ne. In če karkoli poderemo, se verjetno po celi jami kar pesek podere, ne. Ampak, to je za naš spawner. In zdaj bi rad samo to pokazal, vidite. Polna. Probability. Prazna. Ok? In zdaj bomo... So to, ko je že skoraj prazna. Tako dolgo kopali, dok ne bo... Aha, se videli? Nič več ni. Zdaj še ima enih 20 porab, verjetno. Evo ga, ste videli? Takoj sem dobil novo. Vidite? In to naredi v bistvu ta mod Inventory Tweaks, ne. Odlično. Odlično. Dobro še je šlo tole. Tole bomo... Ne, bomo kar zdaj pobrali. Imam cajt. Torej, kako se zdaj predstavljam, kot sem prej rekel, da ugotovite ime texture packa, ne. Pač ravno kar, oziroma v prvi epizodi, ne, sem dal en mod gor, ki izboljša iteme, tako vrtijo se v zraku, ne. V bistvu zgledajo kot 3D, če vam kaj pomaga, ne. Da vete, kaj točno iskat, ne. Kaki mod iskat, ne. In pač, vaša naloga je bila, da ugotovite ime moda, ravno kar ga ugotavljate, mislim, da ga še noben je ugotovil. Dva sta že sicer rekla, da to rej minimap naredi. Take iteme, kar ni res, ne. Tako da pač, mislim, da še noben je ugotovil, ali pa je že kdo, ne vem točno. Ker zdaj že kar nekaj komentarov padlo, odkaz sem začel tole igrati, tako da ne morem pogledati. Razen če, na hitro pogledam. Osnih je že vse skupaj, wow. Nazadnje, ko sem gledal, sta bilo dva, menda. Jep, Gerdin Team, 3D items mod, yes, je napisal. Zdaj ne vem, če je bil tale res prvi. Ampak mislim, da jih Gmail, zdaj na mobitelji to gledam, ne. Zdaj, če se čudite, zakaj še vedno vidite Minecraft, v bistvu pa vam komentarje berem. O, železo smo najdli, ali je to kaj druga, mislim, da je železo. Na mobitelju berem, ne. Shitty Pants 9 je pa napisal 3D items ali pa Better Animations. Ja, Better Animations Collection je v bistvu kolekcija animacij za živali, oziroma mobe, no. Repe, da lahko migajo, creeperi si zibajo sem pa tja, ne. Vsaka že imamo pač neko dodatno animacijo, ne, s tem modom. Ampak to je za živali, oziroma mobe, ne. Ne pa za iteme, ne. Tako da načeloma sem imel prav, ker sem napisal 3D items in ali pa Better Animations, ne. Ampak žal je že bil Team Gerdin, mislim, da prej, ok, zdaj ne morem to zares reči, ne. Ampak bom bolj pogledal po zgodovini, pa mislim, da je Team prej napisal. Tako da... Tako da, pač, ne vem, čestitam Team, no. Upam, da nisem zdaj len napačnemu čestitam, ne. Ja, 3D items mod. Se menuje. In res sve tone. Zdaj, če ne vete, o čem govorim, ker niste gledali prve epizode, govorim o tem. Vidite, kako se suče. Vidite, kako se suče. Tega v default Minecraftu ni. Default Minecraftu je v bistvu taki item, ki je pokončen, pa v bistvu se samo gor pa dol hod, tak ček, ček, gor pa dol niha, no. Ne, tu pa se dansko suče, pa tak 3D zgleda, ne. Ti so pa taka slikica, v bistvu sprite 2D, ki se suče. In... To je bilo vsto, vse za toto epizodo, kaj smo naredili. Najdili smo spawner, iz katerega smo lahko naredili XP trap. Dobili smo sedl, dobili smo 4 bakete, dobili smo 4 iron ingote, 6 iron ore. Skoraj cel stack mosi cobblestone, pa 3... kose redstone. In zdaj, ko smo že tukaj, ne, še lahko tole naberemo. Zdaj nisem dočel bi pričan, s čim se nabirajo, ampak mislim, da je... Ja.
Sem prav se odločil. In dobili smo tudi Jungle Wood. To lahko zdaj tudi velike dreve porežem kar tako v trenutki dol. Svetovno. Svetovno. Ampak mi se moramo vrniti domov. In tukaj bom končal to epizodo. Prosim, če vam je všeč, lajkajte, ne silim vas, ampak pač malo razširja vest v tem channelu in v tej sezoni novi. Če še niste naročili, ne, se naročite, ker bo zanimivo, upam, da vam je zanimivo, no, vsem do zdaj še je bilo, no. Pa če imate 10 sekund časa, pa če mogoče poznate koga prijatelja, da, ki bi to gledal, pa ne gleda, dajte ga mu na Facebooku ali pa na Twitteri povedati. Pač o meni, ne. Ali pa kjerkoli, pač na katerem koli socialnem mrežju ste. No se pač reči, vest o meni, ne, vse je cool. Več nas je, boljši je. Ne pozabite slediti mi na Twitterju, pa lajkati mojo Facebook page, vsi linki so v opisu. Pa challenge naslednjič je, ugotovite ime tega texture packa. Pomoč na Twitterju, je ne. Ime, pa še link za download, tak da ne bi smelo biti pretežko, ne. To je to, čau ba.